Dobrodošli v dogodkih tedna. Pred kratkim je bil zaključen razpis Ministrstva za znanost in tehnologijo za sofinanciranje projektov razvoja e-storitev in mobilnih aplikacij za javne in zasebne neprofitne organizacije. Nanj se je skupaj s Fakulteto za turistične študije in Inštitutom Jožef Štefan prijavila tudi občina Litija in uspela. Ja, res je. V poletnih mesecih smo videli objavo na Ministrstvu za izobraževanje, znanost, kulturo in pa šport, da je odprt razpis, se pravi za mobilno aplikacijo, za pametne telefone, in hitro smo stopili v kontakt že povedanim, se pravi Fakulteto za turistične študije Portorož, turistiko in pa z Inštitutom Jožefom Štefanom kot trije partnerji. Eden smo prav mi, občina Litija, in smo prijavili ta projekt. Zdaj projekt je težek 150 000 evrov, s tem, da je 10% lastne udeležbe, tako da ste prav povedali, da je pridobljenih sredstev 135 000, ostali del je naš. Zdaj ta mobilna aplikacija zgleda tako, da bo, se pravi, mi bomo pripravili v sodelovanju s fakulteto vsebino, se pravi vseh turističnih destinacij, nočitev, gostinske ponudbe, kulturnih znamenitosti v sami občini Litija, v celotni, se pravi tako Dole, Gabrovka, Polšnik, Resnice, se pravi vse krajevne skupnosti, kot tudi mesto Vače, Geos, ponudili tako, da bojo lahko občani in pa vsi državljani na vsakem pametnem telefonu brezplačno nanesli aplikacijo o turizmu v občini Litija in na tej aplikaciji bodo dobili praktično vse podatke. Jaz sem ravno pred dobrim prišel z drugega sestanka, ki smo ga že imeli s fakulteto, in na tej aplikaciji bo možno tudi, da bo, se pravi, besedilo ne samo napisano, ampak bo tudi poslušano. Se pravi, da bo tudi vse povedano kot na nek zvočnik oziroma speaker povedano. Ljudje bodo dobili vse informacije. Ta aplikacija bo pa zaživela v letošnjem letu in pa sicer do 31.8. Do zadnjega avgusta mora zadeva funkcionirati, biti na voljo vsem državljanom. Prej bo seveda že usposobljena testna verzija, a vendar prva naloga je sedaj, da pripravimo vsebino, da vse prijavim, tako da tudi vse pozivam, ki imajo željo, da se predstavijo, da nam podajo predloge, ki bomo nanesli na to aplikacijo. Občina Šmartno pri Litiji je pred nekaj leti ustanovila svoj režijski obrat, ki je skrbel za vzdrževanje komunalne infrastrukture, med njimi tudi manjših vodovodov. Ker pa so standardi zagotavljanja zdrave pitne vode visoki, režijski obrat le-teh ni mogel zagotavljati. Zato ga je občina z novim letom ukinila, vodovode pa dala v upravljanje javnemu podjetju, komunalno-stanovanjskemu podjetju Litija, v katerem ima še vedno lastniški delež. Veliko težav je bilo s vaškimi vodovodi, saj so bili občani prepričani, da jim nekdo jemlje pravico do lastništva vodovodov. Ampak resnica je druga. Voda mora biti zdrava in seveda ustrezna za našo mladino in za vse občane, in je bil potreben po pravilniku te vodovode prevzeti v upravljanje. To smo na začetku poskušali prek režijskega obrata, ki pa nam je med časom pokazal, da režijski obrat z zelo nizko delovno silo lahko nastane velik problem. Odločili smo se, da vse vodovode predamo v upravljanje komunalno-stanovanjskemu podjetju, ki je za to najbolj usposobljeno in primerno. Za koliko vodovodov gre in seveda kako bo sedaj potekalo to delo? Trenutno gre za 5 vaških vodovodov, 3 pa še čakajo na prevzem, takoj ko bo dokumentacija urejena in bo to lahko primerno za prevzem. Seveda nastanejo pri teh prevzemih seveda veliki problemi, ki jih sproti rešujemo, trudimo se pa tudi, da bi bilo čim manj drenažnih zajeti, da bi bile te analize čim cenejše za naše potrošnike. V primeru okvare, v primeru, ne vem, da uporabnik opazi nekaj nenavadnega z vodo, torej pokliče komunalo. Lahko pokliče komunalno-stanovanjsko podjetje, ki ima 24-urno dežurstvo, ali na občino, ali pa na vsezadnje tudi župana, ki je za vse odgovoren.
V tem trenutku je občina pokrita skoraj 100%. Je še nekaj manjših zaselkov, kjer treba nadaljevati s cevovodi. Mislim pa, da v roku 5 let ne bo več problema in tudi ne bo potreben tak razvoz naših gasilcev, kot ga upravljajo do sedaj. V samem centru Šmartna in v Šmartnem bomo zamenjali vse cevi, ki so še bile grajene 64. leta. To pomeni, da bo Šmartno deležen kompletne obnove in seveda tudi izgube bodo veliko manjše, tako da bo vode lahko še več na razpolago. Kdaj predvidevate, da se bodo ta dela pričela? Kanalizacijska dela se bodo pričela na poletni čas, v stranskih ulicah še prej, tako da upamo, da bomo ta evropska sredstva, ki so namenjena, dobili in da bo ta čistilna naprava 2015 začela normalno delovati in bo seveda naša Slovenija toliko lepša in čistejša. Združitev Javnega zavoda za kulturo in Mladinskega centra Litija v enovit zavod, kateremu je občina dodala še enoto za šport, je v procesu odločanja o njem dvignilo kar nekaj prahu. Novi zavod za kulturo, mladino in šport naj bi začel delovati s 1. januarjem 2013. Na ta dan naj bi pričel svojo funkcijo vršilca dolžnosti direktorja Igor Parkelj. Novo leto smo zaenkrat začeli še kot samostojen javni zavod Mladinski center Litija. Občina nas je obvestila, da bo skupen zavod začel predvidoma delovati s 1. februarjem. Župan občine Litija in vršilec dolžnosti direktorja bodočega zavoda sta nas obvestila, da aktivnosti potekajo in da upajo, da bojo čim prej zaključene in da začnemo delovati kot skupen zavod. Kaj pravzaprav pomeni ta reorganizacija za delovanje Mladinskega centra? Tu imamo v mislih programe, ki seveda jih pripravljate takole ob začetku leta. Je tukaj vplivalo na to? Zaenkrat kakšnega vpliva še ni. Kot direktorica zavoda sem dolžna pripraviti načrt dela za leto 2013 in sem ga seveda tudi pripravila. Dala sem ga tudi v sprejem sedanjemu svetu zavoda, ki ga je potrdil in ga pohvalil, ker za Mladinski center Litija je od ustanovitve dalje značilna velika rast in obseg in razvoj programov, kot tudi samega zavoda. Verjamem, da ga bo bodoči direktor skupnega zavoda pregledal, seveda ga bo moral združiti s ostalimi enotami zavoda in ga dati v sprejem na bodoči svet zavoda. Jaz mislim, da bistvenega vpliva na delovanje Mladinskega centra v združenem zavodu pa ne bo. Vsi pa vemo, da je Mladinski center bil vedno kadrovsko izjemno podhranjen. Še vedno je samo praktično eden zaposlen. Morda se tu napovedujejo kakšne spremembe, se vam bo morda sprostilo še kaj, da bi še koga zaposlili? Jaz moram načelno reči, da čutim veliko podporo strani občine delovanju Mladinskega centra. V končni fazi je znak tega tudi novi prostori, ki jih imamo od lanskega marca. Jaz sem občino Litija in bodočega direktorja seznanila s to vsebino in z načrtom, da v letošnjem letu končno zaposlimo redno še drugo osebo. Verjetno to ne bo na začetku za nedoločen čas, ampak dejstvo je, če želimo ohranjati Mladinski center v taki kondiciji, kot je trenutno, da je to nujno potrebno. V soboto je bil odigran 13. krog druge slovenske košarkaške lige. Litija se je v domači dvorani pomerila s košarkaškim klubom Šenčur. Litijani so nastopili nekoliko oslabljeni, saj je zaradi poškodbe manjkal branilec Panič, pa tudi drugi branilec Jure Špan zaradi bolezni v zadnjem času sploh ni treniral, tako da je bilo jasno, da so gostje še toliko večji favoriti. To so že na začetku srečanja tudi upravičili, saj so po dobrih 3 minutah že vodili 12-1. Domači so nato nekoliko vzpostavili ravnotežje in po prvi četrtini so zaostajali le še za 8 točk. V drugi četrtini je Šenčur po zaslugi Eržena in Urbanca še povišal prednost, ki je ob polčasu znašala že 46-27. Pri Litiji se je še najbolj uspešno boril z gosti Tušek, ki je dosegel 8 točk.
Tudi v nadaljevanju tekme so gostje prevladovali na igrišču. Razigrala sta se Kosec, skupni met 9-12 in 7 skokov, ter eden izmed dveh otrok litijske košarke v dresu Šenčurja, Dragan Pušič, ki sta v drugem polčasu skupaj zmogla kar 24 od 32 točk, kolikor jih je dosegel Šenčur. Prednost gostov je naraščala, po 3/4 je bilo 65-40, v 33 minuti pa že 70-42. Nato je za Litijane Sanel Džombič v 6 minutah dosegel 13 točk, od tega 2 trojki zapored. To sta bili tudi edini trojki domačih na tekmi. Z nekaj uspešnimi potezami sta se izkazala tudi mlada Ambrož Kajtna in Andraž Poglajen. Končni rezultat je bil 61-78, Litija pa je kljub porazu na varnem 12. mestu lestvice. Javni zavod za kulturo vabi na otvoritev razstave Barve slikarke Jože Odcepek. Poleg slikanja se ukvarja še z mnogimi ustvarjalnimi delavnicami, aktivna je tudi na drugih društvenih področjih, med drugim je predsednica likovne skupine Lila iz Litije. Otvoritev bo v avli kulturnega centra na Stavbah v ponedeljek ob 19. uri. Javni zavod za kulturo vabi še na eno otvoritev razstave, tokrat v avlo občine Litija. Dogodek bo v sredo ob 19. uri, razstava pa je namenjena pustnim običajem, ki so tik pred vrati in je uvod v ta igrivi in norčavi čas. Knjižnica Litija vabi na prvo letošnjo prireditev v torek 15. januarja ob 19. uri. Gost Bogdan Barovič bo na literarnem večeru predstavil svojo prvo knjigo Barabe živijo dolgo. V kulturnem programu bo nastopila vokalna skupina učiteljev osnovne šole Litija. Precej časa je že minilo od posebne pravljične urice, ki poteka kot igrica ali lutkovna predstava. Zato so se v knjižnici odločili, da v tednu od 14. do 17. januarja pravljične urice združijo v posebno skupno pravljično urico. Zgodba se prične, ko jesenski veter snežinko odpihne v gozd. Izgubljena obupano išče svoje sestrice. Pri iskanju ji pomagajo medved, zajček, jež, snežak in 2 palčka. Nastopajo zaposleni iz osnovne šole Gabrovka Dole in vrtca Dole. Igrica Sestrice Snežinke, kje ste, bo v četrtek 17. januarja ob 18. uri v knjižnici Šmartno. Vljudno vabljeni. Lep večer in lahko noč vam želim.